tu que nisë fërta. Tu kin ljudi lahko, ne vem, normal. Lahko greš e slujba, lahko greš šola, lahko greš kar koli, ne. Če čakaš tukaj v Sloveniji. Tukaj recimo, jaz sem bil 4 mesec za Škofja Loka tovarno tja. In sem bil za službo, pa vsak mesec pa v Sloveniji normalno, mislim, 1000 evro. It's not bad, it's good. In nekaj imam šolo, ne, pa zdaj in težko je za me, nekaj nimam urnik, nekaj delam, pa pol grem šolo, pa tako, ja, pa nekaj zdaj iščem za novo službo. But for situacija, I think it's not bad, it's good, but nekaj small country je Slovenija, but little bit in problem just in for a contract. To je ful pomembno, pogodba. A zdaj nisem tja služba in left in everything. Why? Zakaj? Zato ker for contract I have problem little bit. Because not the same for everybody, pogodba. In jezik je ful pomembno. Neki govoriš za ljudi, za friendship, za situacija, za job, za, mislim, za vse, mislim. Pa pol, ja, naprej. Ampak za prvi krat, mislim, treba jezika slovenščina. Pa zdaj sem 2 let sem tukaj, pa in delam, pa šolo, pa nekaj. Upam, da je pol boljše.